Predstavljamo vam vozilo Peugeot 308 z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2015 in ima 174 875 km. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Enako velja za desno stran, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Maska vozila se lušči krom prevleka. Prednje levo aluminijsko platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2022 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijsko platišče prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2022 je 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila ima na levi spodnji strani izboklino ter površinsko prasko, vendar je v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijsko platišče s površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2022 ter 7 mm profila. Levi prak vozila ima rahlo uboklino, vendar je v odličnem stanju. Prednje desno aluminijsko platišče s površinsko drgnino, vendar v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2022 ter 6 mm profila.